Danes je zunaj tako toplo, pa res je lepa noč z zvezdami, da sva se odločila za kurd zunaj, pa hrenovke s peč, ki jih imamo vedno v ta namen v hladilniku. Tako da evo, tele hrenovke, bo dobra večerja. Pa da bo malo drugačen večer, kot ponavad. Šnof pa tudi že kar čaka. Ker sem imela poseben obisk, tele po plaži sta dve lisici mim tekle. Ena si upala mim, druga je pa tam na oni strani ostala. So pa videla sam dol krep, pa oči, ki so se svetle. Res je bilo ful zanimiv. Danes je res ful toplo in res brez oblačka. Prav poletno je. Na soncu je v temnih oblačilih že kar malo vroče. Nastja se že celo dopoldne sonči. Kako je, Nastja? Je, poletno. Ja, torej bomo danes še kar tle ostali, sigurno, ja. Jutri bo bolj slabo vreme, bomo pa verjeten naprej odpeljali se. Pani so kupila začimbe za paejo morsko in pol to nekako nisva nikoli jedla, tako da zdaj jih imava še kar nekaj. Pa sva se danes naredila z rakci pa z školjkami in je ful dober. Tale prostor, kjer smo preživeli zadnjih 5 dni, je bil nam ful všeč, sicer plaža ni bila neka, ni sploh, ampak je bil pa ful mir, smo bili 5 dni čist sami, pa še lep sprehod je bil nam krok. Ja, pa štofka je lovila vaš čas spuščena, da ne po vodi laufala ven, skozi nosila neke veje naplavljene. Ja. Da, mislim, da je tudi štofka bila zadovoljna, da smo bili 5 dni tam. Zelo, ja. Ja. Zdaj gremo pa naprej, na eno drugo plažo, bomo videli, kako bo, a potem tudi tak mir, da bomo naprej spokali hiter. Končno naučila igrati šah, tako da zdaj vsak dan, kad dedek pa babica igrava na telefonu šah. Sva pa dan šla v trgovino in ga niso imeli, tako da zdaj sva v iskanju ta pravega šaha lesinga. To takrat bo pa še na telefonu mogla igrati. Ja, kar je ful bedno.
sta se odločila, da bo zvečer pogledala en film, tako da so si že eno vino odprla, pa čips so si naštimala, tako da bo spet en fajn večer. Drugače pa to za ta vlog, pa se vidimo v naslednjem. Adijo!